v segmentu drobnega gospodarstva je pravzaprav utrpelo največjo škodo v tej recesiji, kljub temu, da seveda je sicer možno, da se na nek način najhitreje prilagodi. V tem segmentu se tudi ustvarjajo nova delovna mesta. Ocenjujemo, da je seveda današnji neprihod teh sindikatov grozen način, kako reševati Slovenijo, ki je v požaru. Sam ocenjujem, da seveda je Slovenija danes v hujši dilemi, kot je bila leta 90. Za leto 41 ne vem, zdi se mi pa, da je Slovenija v večjih težavah, kot je bila takrat, čeprav seveda ni bila takrat samostojna država. In da se sindikati ne odeležijo tako splošnega dogovora, kam naprej, moram reči, da s tem prevzemajo vso odgovornost za to, kaj se bo v Sloveniji dogajalo. Jaz mislim, da takšen način je neodgovoren do 2 milijonov prebivalcev, gledati samo ozko svoje interese, interese svoje centrale, je premal za to, kar se v Sloveniji danes dogaja. Hvala.